Hvala predsedniku za podano letno poročilo. Hvala lepa, Andreja. Spoštovane članice in člani, za res, spoštovane simpatizerke in simpatizeri, cenjeni gostje, drage prijateljice in prijatelji, dobrodošli na 8. konvenciji stranke za res, ki je namenjena pregledu dosedanjega dela in predvsem načrtom in usmeritvam za prihodnost. Obdobje relativnega volilnega zatišja od zadnjih predčasnih volitev v državni zbor je za nami. V letu 2014 nas čakata dva pomembna dogodka. Volitve v Evropski parlament maja 2014 in jesenske lokalne volitve in če se bomo pustili presenetiti, dvakrat ni zareči, tudi državno zborske volitve. Oba dogodka sta izjemnega pomembna za stranko. In če bomo uspeli na evropskih volitvah, imamo dobre obete za lokalne volitve in za poznejši povratek do klopi slovenskega parlamenta. Spoštovane kolegice, kolegi, naj takoj poudarim, cilj stranke je ponovno vstop v parlament, v parlamentarno politiko, cilj stranke je vplivati in sooblikovati politično in siceršno prihodnost Slovenije, in Evropske unije, ne pa samo proizvajati politične in druge koncepte, sodelovati v debatah v javnem političnem prostoru. Če bi želeli samo to, ni potrebno, da smo stranka. Za ponovno vstop na institucionalno politično prizorišče nista dovolj samo volja in hotenje, ali pa prepričanje, da nas tudi drugi vidijo tako, kot se vidimo mi sami. Potrebna je organizacija in seveda pripričljiv program, ki predvsem nagovarja probleme, tako kot jih ljudje zaznavajo in je več kot zgolj laskanje voljivcev. Potrebni so ljudje, ki imajo politično kredibilnost, verodostojnost in seveda niso ponavljanje zgolj že videnega. Ali vse to imamo? In ali bo vse to, kar imamo, naša pot do voljivcev bodo povedale volitve same. Mi pa moramo storiti vse, da bo naš glas slišen, razviden in prepoznavan. To pomeni, da je nova politika v našem okolju vse čas življena. Ustroj in organizirano stranke smo prilagodili novim razmeram. Ponastavili smo organizacijo, bolj stavimo na konkretne ljudi, na aktiviste, kot pa na formalizirane organizacijske strukture. Proces še ni popolnoma zaključen, še imamo nekaj bliz in računamo, da jih bomo vendarle zapolnili ponovno. In ostavno rečem, kolegice in kolegi, da jim lahko računamo v tem trenutku na kakšnih 100 do 150 aktivistov po celi Sloveniji, ki so pripravljeni prevzeti breme strankarskih aktivnosti in seveda tudi ponovni povratek na politično in socialno prizorišče. Že v času pri izrednim volitvami usporedno z nastankom mnogih strank je veliko članic in članov zapustilo stranko, prav tako pa tudi po volitvah. Iz stranke so šli predvsem tisti, ki jim stranka ni hotela ali zmogla upravičiti pričakovanj, pogosto povezanih z delovanjem stranke v parlamentu in vladi. Stranka se je po vseh teh letih očistila, prebavila in njej smo ostali tisti, ki menimo, da so programi in ideje, ki nastopamo, še kako aktualne, mogoče danes še bolj kot predvedni. Danes videvamo, da se čujemo ljudi, ki so bili v zares na pomembnih javnih položajih. Zarumeni tisk in teoretike zarote je to dokaz demonskosti in vse prisotnosti zares, ki obvladuje slovensko politiko, politiko tudi takrat, ko stranke morali sedaj ni na javnem prizorišču. V resnici pa to dejstvo ne dokazuje tega, ko so bile recimo spletke okoli in časopisa poročanja okoli malih zelskih dogodkov. V resnici pa to dejstvo dokazuje, da predvsem nove stranke po letu 2014 niso mogli v resnici spostaviti, ne da bi se tako in drugače oprle na bogat človeški potencial stranke zares. Nobenemu ne očitamo, da je zamenjal barvo, da lahkrati tudi povemo, da z njihovih sedanjih delovanj ni mogoče in ni dopustno povezovati z našo stranko.
Spoštovani, danes bolj otrokov, kot karkoli poprej, Slovenija kliče po novi politiki. Da se je v letošnjem naš osnovni cilj, vsaj po mojem pripričanju, je obnova nove politike. Ne moremo spregledati, da je stranka s konceptom nove politike, ki med drugim zahteva prelom s klientelističnim povezovanjem med politikom na volitvah doživela neuspeh. Odpor neformalnih lobijo je bil prevelik, kar se je pokazalo tudi ob nasprotovanju tajkunskim lastninjenju s pomočjo pretežno državnih bank, monopolsko, energetsko, finančno, neuzdržni investiciji v šesti blok termoelektrarne Šoštan, ki je prestaljena, kot smo opazili tudi v zadnjih letih, s političnim klientelizmom in sumi korupcijskega delovanja. V našem občinskem odboru imamo namreč članico, Zares, ki ima je bila tako skoraj neizbežen rezultat in je prihajala tako z desnega kot levega pola političnega skora. Ustrezali je tedanje opoziciji, kot tudi strankam, s katerimi smo v skupi vladi. In ustreza tudi danes enim in drugim, samo da so zamenjali opoziciji. Stigmatizacija Zares je močna še danes in tvori nekakšno presečišče, skupno točko, v kateri se zedinijo, ki so močno sprte interesne konflikte zapletene politične opcije. Te stigmatizacije se ne smemo strašiti. Vedno z novim posod, bolj odločno kot v preteklosti, moramo odgovoriti na neupravičene obtožbe in s pomočjo novih oblik neposredne komunikacije prebiti zid molka, ki ustvarjajo in zdržujejo tradicionalni mediji. Naše delo je toliko lažje, ker nam poznejši to